Dame in gospodje, reporter Milan sem ponovno na sredi resnice. Imamo že drugi vročinski val, pa se poletje še ni prav začelo v našem mestu in ljudje smo pač takšni, ko nas stisne, reagiramo, drugače pa ne radi ali pa ne razmišljamo naprej. Podobno je, ko je vroče, mnogi želijo imeti klimo, kar pomeni, da je seveda po vsej verjetnosti velika gneča pri podjetjih, ki klime prodajo in montirajo. Jaz sem pri enem izmed takih tukaj v Mariboru, da ne bomo delali reklame, ob meni je gospod Sašo. Kaj? Ja, torej za klime. Ja, lahko si od Boga Otca 8. august je najprej, kaj ti lahko, naj bo zjutraj nekdo do doma, pa še to je vprašanje, to mi morata dve stranki vumpast, ne? Vumpast? Ja, imam zdaj par starejših, pa mislim, da to zdaj pač vse ni važno. Pogojno si napiši 8. august. Ne, jaz sem prišel z Radio City za klimo, pač ja, malo delim. Pravim, pred 8. augustom ni variante. A torej je gneča. Ker tak do konca vsi čakate. Valjda, ko je vroče, bojo vsi na vroče reagirali, ali treba je v hladnem to razmišljati. Februar, marc, planirati malo, ljudi vožje. Ne gre to tak. Torej ste kapacitete imate polno zasedane? Ja, sigurno imamo, če pa je 100 stopin vune. Mislim, se ti tudi zdaj ne greš kelnerci, pa rečeš, da koliko dan želja do 11, pa reš, koliko kondome kupit. Treba hoditi v kafič, pa pripraviti teren. Zdaj, zdaj ne boš, kaj boš ti prišel s kondomom, kar gor? Ja, ne, mislim. Ja, no, mislim, sigurno, da ne. Pa je boš prazno vrečko kazal, kao, perajcen. Malo smo prvi se... Prvi si jo videl, ne? Malo smo se oddalila. Mi smo oddalili, mislim, daleč si, valjda si daleč, kaj si možeš prej iti ponedeljek, torej sreda, četrt ponedeljek, torej sreda, ponedeljek, torej sreda, da jo pelješ domov, ne? Si daleč, ja? Ne, o klima. Ja, ne, smo, nismo se menila Kirja Kafič pa Kirja Kelnerca, pa nič, ne? Niti ne, ne? Ja, sva, niti ne. Ne, o klima. 8. augusti, pravim, kaj si Kitajc ti, ali kaj si, ne morem te prej naročit, no? Nisem prišel jaz po klimo, jaz sem prišel delati intervju. Ja, dokaj prišel po klimo, kaj si, kaj je s tabo? Kaj se na vrsti? I kaj je? Montažo klime, rajim. Kaj si kupo klimo? Na internetu. Na internetu? Koliko si dal? Ja, kaj zdaj važno, koliko sem dal? Za 350 je tam. Vredna je nič evro, ker imaš škatle. A, to pa ne bo držalo. V bistvu samo ena cev mi je še ostala, ne vem točno kam, pa kaj pa. Hodil sem te prosit, če mi malo plina daš, da si na film. Kak si ga šte nesel? V ruk tako sprej? Možeš fajn švicat, ne? Kak to misliš, da? Ja, s tim lampom, verjetno ti je vroče doma, ne? Pa ena cev imaš viška, kak je plin, pa kaj ti si bolan, ali kaj si plin sam filo, kaj hočeš blok glup spustit? Sej si usposobljen za ravnanje, viš, to pa so drugi budale. To pa zdaj bo dala kupo za 199 euro. Kaj kira firma je klima? Neka japonska je. Kira japonska? Ne vem, Tokio. Okay. Kaki Tokio? To ni modela. Dobro, teba malo južno, bolj neka je kitajsko. Kaj kitajsko? Sichuan cold, pa na škatli je 3 metra snega, gor narizano. Dej, vun pa še enkrat potrka. Je, zakaj? Vun, idi pa še enkrat potrka, ti pravim. Ja. Servus. Ja. Plin rabim za klimo. I vun pa še enkrat potrka. Pa v čem je fora? Kaj pa se imam sam plin? Ni plina! I na plinarno! E, oni plin gre, no, to ja, tako imam, ja, to imam doma, bombo. Sigurno, v vrečko spusti, pa pol noter, naj si zmontiraj. 8. augusti, pravim, kaj gledaš ti? Dobro, hvala lepa, da nas veš ne pozabite, resnica ni plenica, vendar marsikomu smrdi. Koliko pa daj spustim not? Pa za dve merkator vrečki puni, oni veliki.